Dobro dan. Aha. A, vi ste se s tajnico dogovorili? Ja. In kaj, Vasko, predam? Miloš Rant. A niste ven umetnik? Mislim, da zaenkrat še nisem sidra vrgo na kakšni točno določeni smeri. Čeprav je res, da pri 40-ih nekje sem začel kar intenzivno razmišljati o tem, bi bilo dobro se malo bolj profilirati v eno samo smer, pa tam nekako ratati specialist ali specializiran, ali držati teh, ne vem koliko pisti že pelam istočasno, 5-7, kaj pa ne bova štela. No. Mislim, to je bolj za tvojega sina, kakor zate, a ne? A ne, on pa še ni za dost, veleš. Peter, ti navdaj s tega boga kaj čez red už vidim. Jelo kaj, mene ben nočno vpraša, ankol. Če pa sko sam jojaš. Je pa res, da seveda to gledališče pa film ostaja neka konstanta in v osnovi. Ja, absolutno, igralec pa pa še zraven, pa še ne par dejavnosti ali poskusov. Ne, poskusov ne smem reči. To, mislim, da poskusi so že mimo. Ne se že kar dela. I can't do nothing. What? No, it's impossible to deactivate this kind of stuff once the mechanism is on. This man is already dead. Sem mislil, da je jezik dovolj, sem takrat res že začel prevajati. Zelo kmalo, ker se mi nekako zazdelo, oziroma tak občutek je bil, da hudiče, kaj vse sem jaz zamudil, ko sem tega Brela poslušal, nič razumel. Se je rekel, joj, škoda, ne? Če sem že jaz toliko spustil, se mi je zdelo prav krivično do njega, da slovenska publika tega ne pozna v izobilju. Ko jaz bom star, bom zares neznosen. Ampak pa se je izkazalo, da samo znanje, ali pa vsaj približno znanje jezika ni dovolj. Da bo treba pa narediti še enih 20 let ene poti, da bom razumel, o čem pravzaprav govori in da ga potem nekako z neko digniteto skušam postaviti na oder pa v slovenski prostor. Torej, vi ste publika in zato seveda se morate obnašati kot publika. Sej to morate, jaz vas prosim. No. Sicer, kaj publika dela? Publika dela tisto, kar jaz pokažem. Ne? To mislim, da je jasno, zavedite se, ste v studiju, zato jaz nekako apeliram na vašo participacijo. Se pravi, ko vam pokažem tablo, prosim reagirati. Je pa res, da jaz po Sloveniji seveda, če kotiram kakorkoli, prav sigurno nekaj humorist, vsaj zaenkrat ne, razen v nekih privatnih ali pa intimnih krogih, kjer se strašno rad zabavam, ampak je pa res, da če pa to postavim nekam na sceno, da je to pač publiki dostopno, pa seveda vedno zahtevam, da za tem smehom zadi, da je tudi mehen rezona, da je malo mehen razmisleka čemu in zakaj se pravzaprav smejim. Nečkem bi zdaj počival že na narejenih stvarih, da nekaj vsakič, ne, vsak mesec nekaj noga in noga in noga, ne, ker roditi je eno. Ne, potem, veš, da pa te otroci rasejo naprej, to je pa druga skrb, ki je pa absolutno ni zanemarljiva. Ne, tako da, rad bi mejhan te otroke zdaj preštev pa zraste, deca moja. Samo še to. Zdaj, v tem momentu, le podelitve, sem jaz nažalost s kolegi solistiko na enem odru v Buenos Airesu, tako da v prvi vrsti hvala predlagateljem, hvala za zaupanje, hvala mesto Ljubljana za tole. Vam pa malo zavidam, ne? Mislim, da boste mi zdaj lehali. Upam, da boste imeli dober žur.